Naši bodoči triatlonci so od samega začetka veliko pozornosti namenili plavanju, saj je to del triatlona, kjer se da največ napredovati in do katerega so imeli izzivalci največ spoštovanja. Po odhodu Leni Fafangel, ki je med drugim bdela nad plavalnim delom priprav, so morali pri Športni uniji Slovenije poiskati novega trenerja plavanja. Sedaj to nalogo opravlja Beno Kraševec, ki se je svojega dela lotil na nekoliko drugačen način. Spoznali smo se konec februarja in se zgleda za ljubljenci v športno gibanje, tako kot jaz, tako da se imamo fajn pomoč. Novi trener veliko pozornosti namenja piljenju tehnike na suhem, zato morajo izzivalci priti pol ure prej in takole vaditi za vesljaje ob robu bazena. Do zdaj ni bilo, mislim, je bilo na svetu veliko, ne, se mi zdi ne toliko detaljno, no, pa toliko natančno, ne, tako da je super. No. A Irmi, ki zase pravi, da je tehnični tip človeka, to ustreza. Ne, mislim, ni strok, ne, kaj se vem. A pa mogoče jaz malo drugače gledam, gleda to, da je bil, smo ugotovili, ne, da je sošolc od mojega moža, ne, tako da iz srednje šole, ne, tako da je svet zelo mejhen. Ne. Je tako zelo natančen, ne, ni pa zaradi tega strok. Ne. Jaz sem pa tudi zelo tehničen človek, tako da zelo rada imam take stvari, ki so natančno definirane, da se natančno dela, da točno veš, kako in kaj. Pa pač treba je večkrat probati, ne, da se res izpolne tisto, kar je treba. Ne. Dušanu, ki že tako ni najbolj navdušen plavalec, pa je Beno vse obrnil na glavo. Jaz sicer imam izkušnjo z novim plavalnim učitelj iz prejšnjega tedna, ko sem imel to priliko, da sem celo pol ure vadil z njim in moram povedati, ne, da če je Leni rekla, da sem slab plavalec, potem je ta Beno rekel, da sem zanič plavalec. Tako da v redu, no. Je pa tako, ne. Njegova izjava na koncu je bila, da ne glede na to obstajajo minimalne šanse, da bom splaval in postal normalni plavalec. To me zdaj navdaja z nekim upanjem, da kljub samo je luč na koncu predora. Poleg tega je trener Beno uvedel še eno novost. Skoraj ves čas je z našimi plavalci v vodi, kjer jim demonstrira vaje ter jih popravlja iz vode. Seveda pa podobno kot Leni uporablja testiranja in primerjave, da ugotovi napredek svojih varovancev. Ja, zdaj smo se parkrat dobili. V tem času smo se posneli, pogledali, kako plavamo, tudi pomerali, ne, tako da približno vemo, koliko smo bili hitri na začetku in to smo pa kasneje koristili, da smo vsake toliko časa primerjali. Da so naši izbranci novost sprejeli kot pozitivno spremembo, pokaže tudi naslednja zavzetost. Lejte, jaz sem zelo bolna, ne, ampak sem vseeno sem prišla, zato ker vem, da mi bo to pomagalo in da hitrej prideš nazaj noter, da ne zgubiš toliko stika, ne, ker imamo vseeno, imamo recimo vaje na suhem, tako da eno malenkost lahko, ne vem, super je, no, ne vem, super. Novi trener nekoliko pogreša nekatere tekmovalce, a Miran in Simon večino plavalnih treningov naredita v Mariboru oziroma Kopru. Je pa na drugi strani pohvalil Barbaro in Sabino, ki skoraj ne izpustita plavalnega treninga. Vsi so fajn, pridni, ne? Tisti, ki so tukaj, ne? Ker vsi niso. Ne? Mirana ni oziroma samo enkrat bil tukaj. Simon pa tudi v Kopru plava, ne? Tako da samo enkrat na teden prihaja sem. Posebej teli dve punci, ki sta danes, sta najbolj redni, ne, in tudi najhitrej napredujeta. Zavzetost Barbare se še posebej pozna. Saj, ko je trening, je ne sme oziroma ne more zmotiti nihče. Niti pomemben telefonski klic med vadbo. Zaradi odhoda Leni je tudi Simon dobil novega krotilca. To vlogo je prevzel glavni trener Matej Markovič, ki je sedaj veliko večkrat na obali kot pred nekaj tedni. Simona spodbuja, ga usmerja ter ga tudi nasmeje, kar je očitno Simonu pisano na kožo. Ko je motivacija večja, bi rekel, ko vidiš, da človek zraven, da ti pomaga, da te motivira, da te popravlja, da te zjutraj nasmeje in to je sigurno za me pozitivno.
rekel, to sem si jaz vedno želel tako, rekel, da nisem, da je nasmejano, da je sproščeno v duše in da je nekdo z mano. To je namena, ne, v bistvu, ker če bi bilo možno, ne, če bi bilo možno, bi mogel biti jaz vsak dan tukaj, ne. Da bi ga vsak dan v bistvu prijel, ne nekaj čim prijel za rokce, ne, pa bi skupaj šla, ne, in če ga vodeš, ne, lahko iz njega stisneš 100%, ne. Če ga dejansko prepustim samega sepa, ne, to verjamem, da pade na 70%, ne. Včasih je pač, kakor je nek slab dan, ne, kakor je bilo včeraj, ne, pač je 0%, ker pač ni bil zmožen iti na trening, ne, tako da je zelo pomembno, da sem tukaj, ne. Obiskali smo enega od jutranjih treningov Simona v fitness centru Sense v Kopru, kamor pride že na vse zgodaj. Po 20 minutah ogrevanja na kolesu je Simon spoznal novo vadbo s tako imenovanimi kettlebelli, ki jo je kombiniral s težkimi žogami in steparjem. Po dobri uri je priznal, da pri Mateju ni popuščan. Klasično začete kolo, potem pa z Matejem so uvedel nek nov trening in ja, kar se je utrujen, prišel iz njegovega mučenja. Simon daje zmer od sebe, ne, ko delava skupaj, ne, še zmer se tudi iščeva na nek način, ne, še zmer ima pač on neke probleme, težave, se loviva z dihanjem, se loviva z konc koncu z nekimi njegovimi bolečimi koleni, to iščeva neke alternative, kako bi jaz nanesel neko vadbo čim bolj, bom rekel, efektivno, ne, pa čim manj škodljivo v bistvu za pač njegovo telo. Ne. Simon lahko poleg novih oblik vadb sedaj konstantno uporablja sobno kolo, kar do sedaj ni bilo mogoče. Po dolgem iskanju primernega kolesa zanj je nasmejani primorec izgubil kar nekaj prepotrebnega časa. Ogromen, ja, ogromen. V bistvu, Simon bi mogel se usesti na kolo dejansko 3 mesece nazaj. Ja. Simon bi se mogel se usesti novembra na kolo in v bistvu teh 3 mesecih jaz verjamem, da bi bil ogromno, ogromno zgupa. Ne. Žal pač razen tega, da so nam preskočili na pomoč v BodySense, ne, pač nismo prej najli primernega fitnesa, ki bi nam omogočil vadbo na spinnerju, ne, oziroma na sobnem kolesu, tako da, ampak le, vse se da, vse se bo nadoknadil, mogoče malenkost del, ampak bo. Veliko treninga na kolesu pa bo lahko Simon nadoknadil v naslednjih tednih, saj je podjetje Kult iz Logatca za Koprčana izdelalo prav posebno cestno kolo. Ja, kolo za Simona je bil dejansko tudi za nas izziv. Nekako smo tudi mi se več pogovarjali o tem, kako izdelati ta kolo. Vsem to ni tipsko kolo, na drugi strani pa še zahteve po športni vožnji, katera je v bistvu pri takih kilogramih včasih. Načeloma nikoli niso, so bili prevažanje, tako da na koncu smo se odločili izdelati gorsko kolo brez sprednjega vzmetenja, z močnejšimi obroči in še par detajli, kateri pač bodo dejansko Simonu pomagali, da bo lahko te prve kilometre na kolesu upravil maksimalno varno, ter tudi športno. Na to pa se pričakuje, da se bo kolo lahko nadgradil, da bo postal še hitrejši kolo, kakor zdaj. V Kultu so se s podobnimi primeri že srečali, saj so pred nekaj leti naredili posebno kolo za košarkarja Dina Rađo. Vsako leto pa izpolnijo 2 do 3 podobne želje svojih kupcev. Simon si je z veseljem ogledoval kolo in takole napravil prvih nekaj metrov po dvorišču. Sledili so kratki nasveti o rokovanju z novo pridobitvijo. Da se tudi nastaviti, tukaj nastaviš lepo, nastaviš plus pa minus na dvoje, ker ima dvoje stransko. Ja. Da je čist mehko, se hitro, ja, ne? Dobro. Ampak v bistvu vsega je to, da pod plač, da je trd, pri kolesarskem čevlu. Pri navadnem je pa čist meh. In bodo lahko začeli recimo pod plati boleti. In Simon se je takole premierno zapeljal na cesto in preizkusil sposobnosti svojega novega lepotca. Po povratku je bil z videnim zadovoljen. Glej, mora. Mora greti. Dobro pa je šlo tudi ostalim tekmovalcem prvega športnega resničnostnega šova pri nas. Udeležili so se dobrodelnega teka na Bledu, kjer so v polnem pomenu besede upoštevali geslo prireditve. Nikoli se ne predaj. Vsak je imel postavljen svoj cilj, ki so ga več kot uspešno izpolnili.
Minimalno število krogov, ki bojo tekli, bojo trije, razen Simona seveda, ki je pač ima poseben program, on ima cilj danes odhoditi en krog, se pravi, to je 6 km. Vsi ostali bojo tukaj končali nekje pri 18 km. Sabina bo začela pri 4 krogih, se pravi 24 km, potem bomo pa videli, da je prosta pot, da dejansko izkoristi to priložnost, ki ima danes in morda celo gre v neke svoje rekorde. Simon je brez težav opravil en krog okoli Blejskega jezera in bil z doseženim zadovoljen. Ja, zelo zadovoljen. Z rezultatom, s časom, z mojim tekom in družbi je to lažje, no, mirno. Sva šla skupaj ta krog in sigurno družba, klepet, smeh, je hitreje šlo na kuperski mislim. Zagotovo pa je bila glavna zvezda dneva Sabina, ki je prvič v življenju pretekla maratonsko razdaljo 42 km ter tako presenetila sebe in vso druščino. Tudi Irma je podirala rekorde. Njena nova najboljša znamka je 21 km, čeprav je bil prvi cilj preseči 18. Irma pa še zdaj ne more verjeti, da je v teku toliko napredovala. Ma ni šans. Jaz že tako na začetku, že kmalo, v bistvu že po parih treningih, pa kak pol na koncu vidiš, ko si pretekl, ne vem, 3-4 km, se mi zdaj wow, ne. Zdaj pa itak sploh, ne, zdaj pa da pretečem, ne vem, v eni uri, ne vem, 7 ali pa še, recimo, ali pa še več, ne, kilometrov, to mi je pa sploh znanstvena fantastika, ne vem, pred pol leta nazaj bi se, kaj je stavo, ne. Ne, mislim, vem, to je en tak motiv, ne, in volja ti da in vse, no, tako da je prav super, no, res. Kaj pomeni moštveni duh in vztrajnost, so še enkrat več dokazali naši izzivalci, ki so v sproščenem vzdušju opravili pomemben trening vzdržljivosti. Triatlonska preizkušnja se hitro bliža in prav vzdržljivost jim bo, poleg psihične trdnosti, takrat prišla še kako prav.